The world is mine. Pomembno je, kaj imate zgoraj. Vrhunska jeklena kritina Isola PowerTech je varna, trajna in lahka. Skandinavska jeklena kritina Isola PowerTech, razred zase. Prodaja in zastopa Slovenija Les širom Slovenije. V vseh trgovinah Sport 2000. Nogometni dvoranski copat Diadora. Za vse bodoče to ti je. Sport 2000.